Ejo, pos, moji paradajzici. Jer moji tip-tiki. Jaz pa smo nazaj. Zdaj, ne vem, rečemo dva meseca nazaj, ste mi na... Ste mi eden komentiral, dej nareče kak Q&A. Pa sem bil tak, mogoče pa bo, ne? Pol ste mi na objavo komentirali, dej ne naredim Q&A. V glavnem, ene tri mesece skup ste me že sprašvali, kdaj bo prišel Q&A. Sem bil tak, okej. Dan gor na Instagram, dan gor na Snapchat. Dobil sem vaše vprašanje. Vse imam, kar vas je zanimalo. No, ne, nimam vseh vprašanj, ne, par sem jih mogel ven spustiti. Ampak... Bile sta dve najbolj pogosti vprašanj. Jaz sem kar zato, da bi začel. Dal sem gor na Snapchat, na Instagram, na YouTube. Tudi channel je v Discordu, ko je Q&A. Tako da lahko tam vedno noter stvari sprašujete. Torej, dve najbolj pogosti vprašanji. Večina to ponovno prehran za konc. Jaz ne, puf. Vržemo na pladen, serviramo kar tak sprej. Pregermi ne začnemo s predjedjo, pregermi začnemo z glavno jedjo. Najbolj spicy stvari. ok. Torej, dve najbolj pogosti vprašanji, ko sta bile. Sta bile, če še imam punco. Pa quick sister. Torej, glede starosti, ne? Jaz imam tule neki na nogih. Znak iz smreke dol. Za mojo osnajsko. Tak da, kakor si lahko predstavljate, pred kratkim sem bil osnajst, ne? Tule, lahko zdaj tule pospravimo. Ja, pred kratkim sem bil osnajst. To vam odgovori, star sem osnajst. Fun fact, sem že naredil izpit, tako da se zavljate že kaj kol furam. Drugo vprašanje, a še imaš punco? V bistvu ne. Pač na konc konce sem se odločil, lej... dejmo se malo na YouTube fokusirati. Nočim punce zdaj. Če v roku dveh mesecev dobim novo punco, nej mi eden tale klip pošle ven, prosim. Nej si eden zdaj tale klip zreže, shran. Pa če rečem, preku v roku dveh mesecev, da imam novo punco, mi nej ta klip pošle. Da sem rekel, da nočim punce. Ok, torej gremo zdaj na dejansko vprašanje. To so bile dve vprašanje, ampak ok. Torej, quick punc si že imel celmo lajfu. Fun fact, bil sem v sedmih zvezah s petim različnim puncim. Pač bilo je... vmes dvakrat, da smo šla malo na premor, pa pol kao nadaljevala zvezo. Vravim, štejte to, kakor čete. Pet punc. Do zdaj. Torej. Zanimivo vprašanje, ne, spet ponovil se je, quick sister, 18, ko sem rekel. Pa če lahko naredim en challenge, da bi za eno minuto stal v snegu, pa če mi rata, mi donira na stream. Takle se izmena, evo ga, tule boš zdajle klip dobu. Evo ga, stav sem v snegu. Pričakujem tvojo donacijo na streamu. Drugač pa, če si kaj specifično mislil, doniri na stream ta prvo, pa naredim to. Ker sem tak človek, da bi to naredil, sem pa že več ljudi imel, ko so rekli, nared to, pa ti doniram tujk, pa tujk, pa tujk, pa sem naredil to, pa nisem ponenč dobu, tak da. Kjer v šolo si delal, jo delaš, zakaj si ti ja odločil, pa si zadovoljen. Ok, torej v bistvu, že od šestega razreda naprej sem hotel biti na nekaj v zvezi z elektro. Potem sem se opisal na mehatroniko, kar sem ful vesel, da sem naredil. Ker jaz sem vedno rad kaj z žicim delal, ne. Ampak elektrotehnika je ena izmed mojih najmanj ljubših predmetov. Velik rajš imam kakje strojništvo, ne vem, CNC mašine. Ljubim CNC. Karkoli v zvezi s tem, programiranje. Izdelovanje izdelkov, vse. Ful sem zadovoljen. Mogoč prakse bi lahko bilo malo več, ampak sem zadovoljen. Avto, ki bi ga najraje imel. Audi RS6. Ne bom nič druga rekel. Kaj je največji strah? Zdaj večina ljudi ima to strah pred smrtjo, ali pa strah pred kačima, pa kaj tega. Jaz v bistvu neč tega nimam. Honestly, nime strah smrti. Rad preizkušam nove stvari, bomo videli, kako pršli, ne. Če mi jutri pobere, vete, zakaj ne, sem rekel, nime strah. Ne bi še rečel. Prosim.
Pust me še živeti malo na svet, gospod. Ja, največji strah po moje to, da bi prizadel ljudi okoli mene, ko jih imam rad. Največji strah. A si samski? Da. A imaš še punco, evo ga. Vprašanje, ko se je ponovil, ne. A si že vozil motor? Ja, sem in to več različnih vrst. Od krosa, do mopeda, do... Za koja še? Suzukija sem že furil, marskej sem že. Stari, si ti fuken ali... ja, sem ja. Če še nisi po gruntu, sem kar dva smale. Kako? Koliko naročniki misliš, da boš prijel do konca leta? Zdaj čisto odvisen, ne? Januarja rastemo malo mej, pol začetek februarja, full konc februarja, spet malo mej. Dobro vprašanje, zdaj... Želim si, da bi prišli na 10 juri do konca leta. Mislim, da bi nam lahko ratal. Mislim, da bi nam lahko ratal. Čisto iskreno mislim, da bi nam lahko ratal. Ne bom nič govoril prehiter. Na začetek naslednjega leta bom naredil reakcijo na tale klip. Kateri je tvoj najljubši traktor avto? Najljubši traktor ima se Ferguson, avto... Audi ali pa Mercedes. Rečemo Audi celo čez Mercedes. Kdaj boš naredil vozniški izpit za avto? Toga pa že imam. Tako sem rekel, imam ga že mesec pa pol. Skor dva meseca. Ali bo še več GO-jev? Ja, tako sem rekel. Zdaj, nekaj preveč tudi ne morem delati. Zato, ker jaz nimam sponzorjev, kakor vidite. Nimam... ne zaslužim tudi kot YouTube, da bi lahko vsak mesec dal, ne vem, 200 evrov za giveaway. Ker moram pa hkrati šparat mal. Za računalnik pa za vse take zadeve, kot je vam zrem. V glavnem, bo več giveaway-ev, tako smo rekli, cilj smo imeli prej 5555, zdaj je 6666, pa bomo naredili še večji giveaway kot prej. Torej, ne vem, v roku 3 mesecev smo prišli na 6666 iz 5555. Rečemo, če smo v roku 3 mesecev prišli sem, rečemo, naredimo za 300 evrov giveaway. Pri 6666 jih sabih. A misliš upgradeat setup, kupit nov volan? Zdaj, prva stvar, ko jo bom po moje upgradeu, je komp. Nov volan bi znal prijet, definitivno dosti hiter. Pot do vozniškega izpita in ali boš delal izpit za traktor. Izpit za traktor, po vsej verjetnosti, ja. Sam varno pri delu moram narediti, pa dobim izpit za traktor, kaj izrem, tako da po moje bom kar šel, ker se splača. Pot do vozniškega izpita za avto, v bistvu nikoli nisem imel neki face problem. Mrtve kote je treba gledati, ampak to tako po moje od vsih čujete. Dokler tega ne izkušite na svoje koži, ne bote vedeli, kako je. Koliko naročnikov si želiš v naslednjem letu 2023 let, če bi prišlo do tenka, bi bilo idealno. Idealno. Kako si dobil idejo za YouTube in kakšna je bila pot do tega, kar počneš danes? Zelo zanimivo vprašanje. V bistvu začel sem YouTube, ker mi je bilo dolg, saj to v bistvu nisem vedel, kaj ne, sam seboj. Kot otrok, fun fact, sem bil ful sramežljiv. Mene, da si postavil sedeti zra menega fanta, jaz bom prestrašen vega gledal. Kakšna je bila pot do tega, kar počnem? V 3 letih sem prišel tak do 230 sabu. Vmes že parkrat hotel obupat. Pa me je videk mal ven potegnil iz tega, mi mal pomagal. In ja, zdaj smo kjer smo, rastemo naprej, gremo naprej. Skrita farma, stara farma, ful popularna, delamo content, nov skrivalnice v farmingu, tak da... Gremo naprej. Ali misliš narediti video, v katerem ocenjuješ naše kanale? Je že bil nared stream v bistvu, tak? Januarja, manj ne konci januarja. Kakšne sanje imaš v prihodnosti za YouTube? Zelo rad te gledam. Ej, hvala! Hvala! Kakšne sanje imaš v prihodnosti za YouTube? Ja, v bistvu ne vem, tako da bi konstantno rasli, konstantno iste oglede dobivali, to bi super bilo. No, konstantno iste oglede, da bi se konstantno mal, da bi imel ono, premo rast. Res, to bi bilo super, da bi lepo prišli, ko bi rekel, ne, če bi do 100 jurijo prišli, bi bilo to super, ne, bomo videli. Zakaj se nikoli ne javiš na Discord, ko te kličem? Zato ko off stream nisem glih kaj veliko na Discordu, če pa sem, sem pa s kjerim drugim v halu. Pa zato, ker jaz to ful sovražim, ker
ljudje ne napišejo nič, ne pišejo zdravo, ne napišejo hej, ne napišejo nič. Ali pa ne napišejo, a se lahko slišimo, sam pokliče. Sam pokliče. Pa me pokliče 10-krat v roku 5 minut. To mi gre malo na živce, lejte, žal. S tako malo tako temo smo zaključili, ne. Lejte, spod bom ponovil tist, kar sem rekel, ne. Če ima doktor operacijo, tudi ne mora iti ven iz operacijske. Če imam jaz stream, ne moram se iti na Discord eno drugo moj avto. Nič, malo Q&A. Najbolj pogosta vprašanja, ko ste jih zastavili. Upam, da ste v njem uživali. Če ste, ne pozabite na like, ne pozabite na subspodi. In ja, se vidimo v naslednjem videu. Adio!